Dejno, nisam tog slava u resnici. To kamera dela. Hej, danes bomo spoznali enega čist hudega športnika, ki me v košarki zagotovo sesuje. In sicer para košarkaša Davida Škorjanca. Davidu v športu ni para, ni mu pa para niti v iskrenosti. Sledijo namreč njegovi iskreni odgovori na vaša vprašanja. Jojo. Bravo. Se ti lahko družim? Seveda. Ana, me veseli. David. Zakaj ravno košarka? Iskreno ne vem. Poskusil sem sam ta šport. Aha. In sem se takoj tudi tem športu našel. No. Okay. In od takrat sem tudi ostal v košarki. Niti nisem poskušal druge športe, ker sem se preprosto zaljubil v košarko. Kako izgleda vaš trening? Kaj ga lahko malo pišeš? Koliko pogosto trenirate? Koliko ur trenirate? Kako izgleda en sam trening? Jaz treniram dejansko skoraj vsak dan. Treniram z različnim ekipam. Ker treniramo skupaj z društvom v Celju, treniram skupaj z reprezentanco, super. Potem pa tudi igram v Gradcu, tako da tudi z njimi treniram. Vsak trening je malo drugačen, nekateri so zahtevnejši, nekateri so lažji. Ponavadi pa potekajo tako, da začnemo z nekim lažjim ogrevanjem, potem malo, da imamo žogo v roki, na koncu pa ponavadi igramo. To je verjetno najljubši del treninga, ne? Ponavadi, ja. Koliko let pa že treniraš? Letos bo 5 let. Super. To zaključujem peto sezono. Kakšni so pa tvoji cilji vezani na košarko in prihodnost v tem športu? Pa puščam si nekako vse odprto. Zaenkrat, če hodim zraven službo in zraven še košarka, tudi ker dosti naporen, nikoli se ne ve, mogoče pa kdaj tudi po samo košarka. Ja, držimo pesti. Kakšen bi bil tvoj motivacijski slogan? Moj motivacijski slogan bi po vsej verjetnosti bil vse se da, kar se hoče. Ker mislim, da če se odloči za neko stvar, boš vsak dan razmišljal o njej in boš tudi vse naredil, da boš izpolnil si nek cilj. Če bi lahko sestavil sansko ekipo iz igralcev iz katerekoli dobe, kaj bi bila ta petorka? To bi bila kar zanimiva. Verjetno bi zbral kar naša dva, Gorana Dragiča in pa Luka Dončiča. Pravilno. Obenem bi pa definitivno še imel zraven Michael Jordana, Kobe Bryanta, te mi še pa eno mesto ostane, verjetno LeBron James. Mogel bi sestaviti playlisto motivacijskih pesmi oziroma takih pesmi za samozavest. Kjere tri pesmi bi uvrstil na to playlisto? Težko bi dal točno tri pesmi, ker ponavadi, ko grem na trening, ko sam treniram, si spustim nek miks različnih. Bi pa verjetno, če bi moral točno eno saj izbrati, bi bila kakšna od Eminema. Okay. A nam lahko malo zapojaš? Ne bi, hvala. Okay. Se boš košarke držal v redu. Če bi si lahko zbral kjerokoli znano osebo kot osebnega motivatorja, kdo bi to bil? Osebnega motivatorja? Ja. Ni nujno, da je iz košarke. Ravno kar sem razmišljal, verjetno bi šel tu v nogomet, sicer na Cristiano Ronaldo, ker se mi zdi, da ima res on takšno delovno etiko kot noben drug. Ok, ko smo ravno pri nogometu, eno sledilko je zanimalo, a raj gledaš košarko ali nogomet? Raj gledam nogomet, ker sem ga tudi že spremljal in se z njim tudi bolj okvarjal že pred nesrečo. Sicer sedaj pa, ko sem košark, je tudi košark veliko več spremljam, kot sem jo prej. Ok, kaj bi pa rekel, da je tvoj najljubši dogodek povezan s športom? Iskreno moje prvo evropsko prvenstvo z reprezentanco, ker se mi zdi, da so tiste tekme popolnoma drugačne od klubskih, neke druge emocije so takrat in se nekako niti ne da opisati. Ja, slišati himno je res en tak izjemen občutek, jaz se strinjam. Kaj bi si želel, da javnost naredi v podporo parašportnikom? Pa nekako bi si najbolj želel še večje podpore, posebej na primer na tekmah, da bi več ljudi se odločili in nas dejansko prišli pogledati, v živo igrati kakšno tekmo. Se je pa seveda že velik napredek tudi naredil, ker sedaj že skoraj vsako tekmo tudi prenašamo po vsaj ali je na YouTube, mogoče pa celo tudi na televiziji. V znamenju prihajajočih olimpijskih iger eno od mojih sledilk zanima, koliko medalj napoveduješ Sloveniji? Sloveniji? Ja. Jaz bom rekel vse enih pet. O, super. Mogoče bolj specifično, kateri šport, kateri športnik? Upam, da bo odbojka sede, ja, se pa seveda v lokostrelstvo pričakujem in strelstvo. Ja, Davidu res ni para, tako v športu kot v iskrenosti. V čem pa tebi ni para? Zapiši v komentar.